O, oh, a ste že tukaj? No, danes bomo pripravili čokoladni sufle. Pa živijo in dobrodošli v Sladki akademiji. Sufle je klasična sladica in ko se mal pogovarjam z ljudmi, mi marsikdo reče, da si ga sploh ne upa doma pripraviti. Jaz sicer ne vem, od kje ta strah, ker če ostanete z mano do konca videa, boste videli, da je čisto preprost recept. Dajmo kar začeti. Stopljenim maslom dobro namažemo robove modelčkov in jih posujemo z drobljenimi pistacijami. Modelčke za sufleje oziroma ramekine sem zdaj lepo obdal s pistacijami in maslom, zdaj pride zraven še sladkor. Namesto pistacij bi lahko uporabili tudi kakšne druge oreščke, kakšne ostruške čokolade ali pa čokolado v prahu, lahko se doda tudi samo sladkor, ne pa uporabljati kakava ali pa moke, ker to bo potem sprijelo naš sufle, ko bo rastel gor in v bistvu ne bo mogel vzhajati. Posujemo sladkorjem in takole odstranimo odvečni sladkor. Zdaj mora pa tole iti v zamrzovalnik, tako da maslo fino zatrdi, ker če bi zdaj takoj ulil noter maso za sufle, bi se to maslo kar povezalo z maso za sufle in v bistvu sploh ne bi pomagal pri vzhajanju naše čudovite sladice. V kozico dodamo moko. Sladkor. In sol. Prilijemo še mleko in pričnemo segrevati. Tole zdaj vse skupaj dobro premešamo, tako da ne bo nobenih grudic. Potem bomo dodali še maslo in na zmernem ognju segrevamo nekaj časa, toliko, da se pasta zgosti. Potem pa kuhamo še kakšno minutko, dve in ves čas mešamo, da dobimo tako kremno, gladko, gosto pasto. Ko imamo zmes dobro premešano, dodamo maslo in med mešanjem segrevamo, dokler se ne zgosti. Podobno bo izgledalo kot bešamel. Vzamemo nadrobljeno temno čokolado, jo dodamo k vroči masi in premešamo, toliko, da se popolnoma stopi. Čokoladno zmes dodamo k rumenjakom in premešamo, tako da se vse poveže. Na tej točki bomo stepli meringo do čvrstih vrhov. Kot ponavadi začnemo s stepanjem beljakov, ko se ti začnejo peniti, bomo dodali pa še sladkor. 30 g cukra, 4 beljaki. Pa začnimo. Meringo imamo zdaj stepeno, osnovo za sufle pripravljeno. Zdaj pa najprej, aja pa takole imamo, a ne, ful čvrste vrhove. Zdaj pa najprej dodamo neko mehno količino noter v čokoladno zmes, tako da povežemo, premešamo in bomo potem nežno umešali preostanek meringe. Najprej primešamo malo meringe, da maso razredčimo, nato pa po korakih nežno umešavamo preostanek meringe.
maso imamo pripravljeno, vzamemo tole iz zamrzovalnika in vlijemo do roba. Nekje za 4 do 5 suflejev imamo pa tule v receptu mase. Maso vlijemo v modelčke, jo izravnamo. In takole z nožem ali s prsti zarežemo kakšen centimeter ob robu. To bo pomagalo sprostiti sufle, ko se bo pekel. Prestavimo pečico in pečemo 14 do 16 minut pri 190 stopinjah Celzija brez ventilacije. Uživajte in dober tek!